Kacio! Wyserwo Kacio, wycielę mnie na misji. Wyserwo Kacio, wędar! Właśnie, wolja! Wyserwo Kacio! Какой вам пришел такой? Само пикоше притиснем. Миле Мадонны. Vsak dan in ne samo enkrat vidimo, kako božja potrpežljivost prenaša napake tistih, ki ravnajo prav nasprotno, kakor bi morali ravnati. Ampak, da se bo iz nečesa povsem slabega, umazanega in nečednega rodilo nekaj vsaj na videz dobrega? Ne. To še jaz ne bi verjel. In nisem, dokler mi ni prišla pod roke tale zgodba. Naprej. Lepo pozdravljeni, gospod notar. Moj poklon, gospa. Vse bova hitro opravila, ni res, gospod notar. Vse je tako rekoč vse urejeno. Kaže, da je res vse urejeno. Hitro bomo opravili, izvolite. Tule je oporoka vašega pokojnega gospoda soproga. To ni mogoče. To je prevara. Kaj je pa, gospa? Listina je ponarejena. To so hude besede, gospa. To so že skoraj obtožbe. Ne tega, prosim, pred pričami. Ne tega. Moj mož, da bi vse vam zapustil, ko vas ni niti dobro poznal. Pečat ste razlomili pred pričami, gospa. Kaj pa otroka? Kaj pa jaz? Ja. Ljubil je ta dva otroka. Rada sva se imela. Zdaj pa, da bi vse svoje premoženje vam zapustil. Mama! Deklet bodi, čapeleto. Mrtva. Kar odpri. Notar Čapeleto je s pomočnikom, no daj kar odpri. Pa ga boste kar tukaj sprejeli. Nekateri kralji sprejemajo veleposlanike na stranišču. Zdaj je torej naj bi sprejel. Moj pokrej. Lepo pozdravljeni, gospod notar. No, kar naprej, kar naprej, kar naprej. Saj bova hitro opravila, ni res. Saj je tako nekoč že vse urejeno, kaj ne, gospod notar? Kaže, da je vse urejeno. Hitro bomo opravili. Tisto le skrinjico. Da, da, tisto, tisto, tisto. Kupil sem prekrasne bisere. Res, prekrasni so. A nihče ne ve, kaj z njimi nameravam. Dotlej pa bi jih spravil v vaši pisarni, gospod notar. Tam bo najbolj varno. Prav. Napisali bomo pogodbo. Piši. V imenu Boga, ki bo nam vsem najvišja priča in ki bo nam vsem poslednji sodnik. Samo trenutek pred vrati. Preberi. V imenu Boga, ki je nam vsem najvišja priča in nam bo poslednji sodnik. In ob upoštevanju vseh strogih zakonov izjavljam, da so jutrovski biseri 7 po številu v skrinici iz zlata
izročeni mestnemu notarju gospodu Čapeletu v dar in trajno... Kdo pa bo podpisal? Ti, kot ponovadi. Ampak... Rekel sem kot ponovadi. Ljubezniva punca, zdaj se pa odloči, ali je tukaj navzoči gospod Pierre Fontana umrl naravne smrti, med kopanjem, zadet od kapi, ali pa je bil umorjen. Če se boš odločila za drugi primer, imam tukaj gospoda, ki bo pričal, da si ga umorila ti. Ljubezniva punca, pokliči mrliškega oglednika. Vse mora biti namreč po zakonu. Za velik denar igrajo, gospod. Vem, za zelo velik. Sta goljufa, tista dva. Poznam ju. Velika goljufa. Kako si rekel? Baraba. Antikrist Goljuf. Dala pomoč! Ta je pa lepa. Pa tako prijateljsko se je začela. Ej! Tako pa ne? Ne. Kako pa? Takole! Na pomoč! Bolj tiho! Kaj pa ti? Ne on, jaz. Boter Krčmar, koliko se vam dolžan za ta imenitni obed? Nič, ampak zato pa bo šel na sodišče, bedak. Boter Krčmar, tu vam ne vem svetovati. Primer je kompliciran. Ne gre drugače. Tega nesravnega sleparja si zaklav ti. Bil je dober, ljubezniv Krčmar. Jaz sem notar. S pisarno sredi mesta. Ta gospod je pa moja priča. Pošlite koga pomrliškega oglednika. Vse mora biti namreč po zakonu. Prekled bodi Čapeleto. Moj sladki sin, gospod Mušato Francezi, zelo bogat trgovec, je torej postal vitez. Vitez? Čestitam. Čez teden dni bo moral na prošnjo papeža Bonifacija z bratom francoskega kralja Karlom brez dežele v Toskano. V Toskano? Tudi čestitam.
In hvala za prelepo novico. Ta dobri mož mi jo je brž prinesel tu sem. Torej? O, mati. Vidim, da si še zmeraj zaskrbljen. S takim obrazom res ne smeš pred francoskega kralja in njegovo jecljavo gospo. Le kaj naj naredim? Za vse svoje zadeve sem našel primerne ljudi. Le tega ne vem, kdo bi lahko izterjal kredite pri Burgundicih. Res je. Burgundici so satanovi sinovi. Hudobni in prepirljivi. Ampak še do danes se nisem mogel domisliti nikogar, ki bi bil dovolj hudoben, da bi ga lahko postavil zoper njihovo hudobijo. Na misel bi prišel neki gospod, Čapeleto da Prato, notar. V Parizu je večkrat zahajal v našo hišo. Se ga ne spominjam. Se si bil še otrok? Poslušaj, kako ga je opisal Prošt de Lorenzi, prijatelj tvojega očeta. To pismo je najboljše priporočilo, kar sem jih do danes imela v rokah. Našla sem ga v očetovem arhivu. Bil je notar, namreč ta Čapeleto. In bi se ne znal skosramoval, če bi se pokazalo, da kaka njegova listina ni ponarejena. Za začetek ni slabo, kaj? Ne, imenitno. Krivo je pričeval s kar največjim užitkom, pa naj ga je kdo prosil ali ne. In ker so ta čas v Franciji takim prisegam najsveteje verjeli, je on na ta svoj hudobni način dobil toliko pravd, kolikorkrat so ga pozvali, naj na svojo vero in čast priseže, da govori resnico. Visoki gospod, gospa, gospod notar bo takoj tu. Ste ga že vprašali? Že. Ko se bosta dogovorila in ko bo dobil pooblastila, naj se brž na poti v Burgundijo. Tam ga skoraj nihče ne pozna. Nastani pa ne se v hiši tistih dveh florentinskih bratov. Bratov Kikibijev, ki posojata denar na deruške obresti. Ne bosta ga marala, so si preveč podobni. Zaradi tebe bosta imela tudi njega v čislih. No, oglej si zdaj tega svojega poslanika, preden se z njim dokončno dogovoriš. Tista premražena soba. To ni več starec, to je že napol mrlič. Ambasador smrti, tako rekoč. Ta bo izdihnil v sedlu, še preden bo do dobra zapustil mestno obzidje. Njegov vides ne zapelje Burgundice, ne pa tebe. Kar ga poznam, ni bil drugačen na oči. Pa vendar gre za 7 skrin zlata. Si slišal očetovo pismo? Slišal. No, torej? Kaj ni že preveč betežen? Ta pa betežen? Pa je res sprejel naročilo. Visoki gospod. Notar Čapeleto je zdaj brez slehernega dela, pa tudi bolj malo ima pod palcem. Zato se je brez odlašanja odločil. Zakaj ne odgovorite? Ker nisem navajen odgovarjati na take neumnosti. Ampak to res ni neumnost. Kaj pa drugega po tvojem? Zelo jasno sem povedal. 2 skrini francezijevega zlata meni, 5 skrin zlata pa vam. Daj no, nehaj že. Lezi se na pivina. Samo nehaj. Ne bom. Ali vi meni zlato, ali jaz naravnost k mestnemu sodniku. Prav. Kaj si rekel, da hočeš? 2 skrini njihovega zlata bo sašli meni. 5 pa vam. To danes vam na moč zvesto služil. Za proborno plačo, zdaj ne morem več, star sem. Star? Daj no, 50 je to starost za može duha. Star sem. In bi se rad preskrbel za stara leta. Jaz, gospod, ne bi hotel končati na uličnem vogalu ali kot berač pri samostanu. Nunem, da delijo ogabno juho. No torej, domenjeno. Se bova že še pogovorila. Gospod, jaz ne bi hotel več govoriti. Prav, pa razmišljaj. Razmišljaj
Nastavi roko. Zapri oči, obrni se. In ko bom rekel tri, bo vse končano. A, tudi v meni sta hvaležnost in srce. Ena, dva, tri! Klet, boli Čapeleto. Kaj si rekel, nesrečnik? Nisem te razumel. Reklet, boli Čapeleto. Gospod Čapeleto? Gospod Kikivi, jaz sem zapisan smrti. Gospod Čapeleto, vendar čemu take besede? Iz dneva v dan se slabše počuti. Dolga pot in naporno poslanstvo, nič drugega. Ko si boste upomogli, bomo poklicali godce in priredili večerjo s plesom. Potli boste pa brž uredili, kar morate, in se vrnili v Firenze. Jaz se ne bom nikoli več upomogel. Vi pa nikar ne govorite z menoj kot s kakšnim zabitim menihom. Ali veste, kdo pravzaprav leži v vaši postelji? Dala sva brž poklicati najboljše zdravnike in služabnike, gospod Čapeleto. Vem, ampak za me ni več pomoči. Odhajam. Grem. Vem, vidva sta storila svojo dolžnost. Toda vislice mojega duha ne morejo več držati mojega trupla. Veru že gnije. Jutri, po jutrišnjem, bom padu. In čez me bodo črni krokari razprostrli svoje črne brodni. Zaspal, kaže, kar odmaru. Kaj pa naj počneva s tem človekom? Zdaj, kaj storiti? Če ga zdaj takole bolnega odpošljiva nazaj v Firenze, gospodu Mušatu Franceziju, njegovi gospe materi. Zdaj, ljudje bi videli, da sva ga najprej sprejela, ga dala na to skrbno zdraviti, zdaj ga pa na smrt bolnega nenadoma odpravila iz hiše. Po drugi strani pa je bil vse svoje življenje tako hudoben, da se gotovo ne bo maral izpovedati. Če se pa ne spovem, če umrje, ne bo nobena cirko marala njegovega trupla, te več ga bodo zagrebli v jamo kakor psa. Pa če tudi se spove, so njegovi grehi tako številni in strašni, da se bo zgodilo isto. Zakaj ne bo ga duhovnika, ki bi mu hotel in mogu dati odvezo? Potem takem ga bodo brez odveze vrgli v jamo. In če ga brez odveze vržejo v jamo, bo ljudstvo v tej deželi zagnalo velik hrup. Sej vidimo, kako mrzijo naš poklic. Posojanje denarja se jim zdi tako krivično, da nas ves božji dan samo obrekujejo. Potem pa bodo upili teh pasih florentincev, ki še cirko ne mara sprejeti, nočemo več med nami. In navalili bodo na naše hiše. In ne bodo nam ugrabili samo premoženja, temveč bodo tudi naju potolkli. Tako ali tako, trda nama bo predla, če ta človek umre. Umrl pa bo. Gospoda, pridita sem. Pšt, ne odgovarjaj, tiho. Nikar, gospoda, se vidim vajene sence. Na zavesi, vstupita, nima več dosti časa. Prekleto, bosta prišla. Gospod Čapeleto. Oba, prista bliže. V svojem življenju sem prizadel Bogu.
toliko krivic, da ne bo ne več ne manj zamire, če mu ob svoji smrtni uri prizadenem še eno. A, tiho. Zato mi pokliči ta častitljivega in svetega redovnika, najboljšega, ki ga moreta dobiti. Vse drugo prepustita meni. Kje dobiti svetega moža, ki naj bi spovedal tega umirajočega Florentinca? Nekoč sem v tej cerkvi podaril tri novčiče redovniku, očetu Rustiku, velikim učenjakom, zelo spodobnem menihu. Je še pri življenju? Ne vem, poprašajva koga. Poskusiva. Človek vse, kar dela, začenja svetim imenom njega, ki je vse ustvaril. Zakaj Bog usliši tiste, ki ga prosijo? Kje imate torej bolnika? Pri nas, oče. Prav. Hvala, oče, za tolično tolažbo. Hvali Boga, o sin. In kdaj si bil zadnjič pri spovedi? Mili oče, moja navada je, da se spovedujem enkrat na teden, včasih pa tudi večkrat. Res pa je, da se odkar sem zbolel, nisem spovedal že 8 dni. Bolezen me je mučila. Ljubi sinko, lepo si ravnal in delaj tako tudi še naprej. Kako naprej, oče, če bo pa umrl? Hočem reči, ker se tako pogosto spoveduješ, vidim, da bom imel malo dela s poslušanjem in izpraševanjem. Nikar ne govorite tako, mili oče. Prosim vas, da me vsem tako natančno sprašujete, kot da se nisem še nikoli spovedal. Ne ozirajte se na to, da sem na smrt bolan. Vidim, da si dobro pripravljen. Začela bi pri pohotnosti. Zato bi te vprašal, ali si kdaj grešil s kakšno žensko? Mili oče, sram me je povedati resnico o tem. Le mirno povej. Sram me je zato, ker se bojim, da bi grešil z nečimrnostjo. Sem namreč še tako deviški, kot sem prišel iz telesa svoje mater. Bog te blagoslovi, pa si morda žalil Boga s požrešnostjo. Le mirno povej, sinko moj. Žalil. Razen 40-dnevnega posta sem bil navajen postiti se vsaj še 3 dni v tednu ob suhem kruhu in vodi. Povej mi, ali si kdaj grešil v skoposti? Ali si si želel več, kot je primirno? Si kdaj obdržal to, česar bi ne smel obdržati? Mili oče, ne bi rad, da bi me vpraševali po tem, čemu prebivam pod streho teh dveh. Odiruho? Toda, ali si se pogosto jezil? O, to pa sem se. Da si se, sinu. Le kdo bi mogel zdržati, če ves Božji dan gleda, kako ljudje kršijo Božje postave in se ne boje Božje sodbe, kako mladeniči uganjajo ničimrnost, kako po krivem prisegajo, kako zahajajo v pivnice in še dosti druge, kujše kraje. Kurbam. Pa se strašno jezim.
dragi sin, taka jeza je sveta. Za voljo nje ti res ne morem naložiti pokore. Toda ali si zagrešil boj, ali koga obsoval, ali prizadel komu kakšno drugo krivico. Ampak mili oče, kako morete sploh kaj takega govoriti? To počenjajo razbojniki in tolovaji. Sinko moj, zdaj še povej, ali si kdaj zoper koga krivo pričal? Ne. O kom slabo govoril? Nikoli. No, vidiš, praviš, da si bil trgovec, ali si kdaj koga osleparil? O, pač, sleparil pa sem. Da si? Samo ne vem koga. Da ne veš. Ko mi je kdo prinesel denar za prodano sukno, sem ga dal v blagajno, ne da bi ga preštel. Čez dober mesec pa sem videl, da so štirje novčiči preveč. Kar nalepim in preveč. Iskal sem in popraševal, da bi denar vrnil. Pa nič. Dobro leto sem hranil tiste štiri novčiče, da bi jih vrnil. Potlej pa sem jih dal Bogem. To je malenkost in lepo si storil. Sveto si živo, sinko moj. Tvoja pot je svetla, kakor angelova perut. Vzorne dolžnosti si in svete poštenosti. Zberi se, zakaj dal ti bom odvezo. Ne že, sveti oče, še en greh imam. Kakšnega? Zamolčal sem vam ga. Nekoč sem v nepazljivosti pljunil v cirkvi. O, dragi sinko, to ni taka reč. Še mi duhovniki vas dan pljuvamo po cirkvi. A, potem tako tudi vi duhovniki kažete neotesanost. Pomiri se, sinko, miruj v Božjem imenu. Dušo nedolžnega otročička imaš, srce nebogljenega deteta, pa vidiš greh tam, kjer ga ni. Veruj mi in pomiri se. In kdaj je izdihnil? Po večernicah. Brž po svoji spovedi je prijel sveto obhajilo, ker pa se mu je stanje čez miro poslabšalo, tudi sveto olje. Kolikor sem mogel posneti iz njegove spovedi, je bil gospod Čapeleto svet mož. In v upanju, da bo dopustil Bog po njem mnogo čudežev, bi vas prosil, da sprejmemo njegovo truplo z največjo spoštljivostjo in pobožnostjo. Menda, brž ukažite zvoniti. Vsi menihi naj se zberejo v kapitlju. Tam jim razodenite, kdo je bil gospod Čapeleto. Tako, kot sem rekel. Vi pa, ki vas je Bog preklel, vi preklinjate Boga in Mater Božjo in vas nebeški dvor zaradi vsakega slamnatega vira, ki se vam zatakne pod nogo. Tu pa leži nekdo, ki bomo njegovo sveto ime naveke častili. Gospod Čapeleto, naj vam milost Božja nudim oči in razsodnosti. Naj vam jo nakloni Božja dobrotljivost. Ali naj jo izprosi on, ki tu leži. Bil je, kakor mi umrljiv, pa je v življenju izvrševal njegovo voljo in je zdaj postal večen in blažen. Hvalimo za to ime gospoda Čapeleta. Častimo ga in priporočajmo sem svojih potrebah. Lahko mu po končanem svetemu pravilu poljubljate roke in noge. Nimo pa treba strgati strupla vse obleke. Čeprav se bo lahko štel za blaženega, kdor bo mogel dobiti vsaj neznatn košček njegovih svetih oblačil. Imenujejo ga svetega Čapeleta. In prior trdi, da je Bog po njem storil že mnogo čudežev in da dela vsak dan nove. Med njimi tudi tegale.
Poslušaj, kaj nama med drugim sporočata brata Kikibi. Zgodil se je čudež nad čudeži. Burgundici so nama kot vašima zastopnikoma namreč javno obljubili, da vam povrnejo vseh 7 skrin zlata, ki vam ga dolgujejo. Sveti Čapeleto je namreč tik pred svojo smrtjo povedal, da mu bo težko umreti, ker ni izpolnil svoje svete dolžnosti, da iztirja denar. Prvi 2 skrini s po 500 beneškimi dukati sva že prejela in vam jih pošljeva v teh dneh, seveda pod močno stražo. 2 skrini zlata. Že samo to je nekaj. Že samo zato je Čapeleto zame svetnik, pa tudi hišni patron, če hočeš. In prav zato mu bom vsak večer prižgala svečko. Kaj ti preveliki črvički smo, da bi lahko sodili in ugibali o nam nerazumljivih nagibih in odločitvah Božje volje. In tako smo spet prišli do priprošnika in svetnika. Da bi pa tudi mi ostali zdravi in nedotaknjeni, hvalimo Božje ime, trdno prepričani, da bomo uslišani, če bomo kajpak z veliko dušno trdnostjo sledili temu, v kar verujemo. Zrbokačo, vendar, rekli ste, da boste samo piko še pritisnili. Ah, že grem. A je pa za večerjo? Jeguljev lavrove bliski upolite z rdečim vinom, slan krompir, solata in sladoled. Sladoled? Ja. Pa ne bo. Že grem. Sladoled. Že grem. Para.